Zdaj, za konc rednega dela, smo zbrali en komad, ki smo ga v preteklosti kar veliko igrali. V bistvu je nastajal nekje v dobi Norda, takrat, ko smo koncertirali z Nordom, smo naredili tudi to priredbo, ki jo vsi prav dobro poznate. In izkazalo se je, da je to komad, ki smo ga igrali, ki je na špilih pravzaprav najglasnejši. In je prav zanima, kako bo danes tukaj. Petek je namreč. To velik četrtek. In jaz mislim, da se ne rabimo nič šparati. Jaz mislim, da se nam zdele od vse glasnosti lahko pošteno zvrti. Ok.
Zdaj so kar že ugrita, a? Zdaj dam slušalke ven, da vas slišam. Ta refren je vaš. Svetličarno vsaka čast, glasni ste. Fuck yeah, glasni ste! In točko vem, kaj ste pa zdaj zgodili. Mi imamo elektriko za sabo, vi imate močna grla. Upam si napovejati, če gremo ta refren do konca skup, da nas boste preglasili. A je to možno? A je to možno? A je to možno? Dajmo, spremel so! Hočem le, da me vidijo s teboj. Spoštovanje, Cvetka, spoštovanje, prijatelji!